Pozdravljeni. Prej verjani so rekli, da bi imeli Guzeja, pri njih, pri vas je pokopan, zgodba je doma v teh krajih. Jaz pa tudi poznam iz časopisa in iz knjig že od malih nog. Tako da tega povabila in te želje sem bil zelo vesel. Mogoče imam tudi nekaj skupnega z Guzejem, rad se potepam po gozdovih in po Kozjanskem. Ugotovili smo pa, da nimam tako močnega karakterja, ker on je veliko jemal, pa veliko dajal, jaz pa bolj pomalem. Deblo, hrast smo iskali okrog in okrog, trajalo je menda kako leto, podrli se tudi neko lipo, pokazalo se, da ta lipa ni bila ustrezna in nazadnje se je pojavil en tak kruljevi hrast. V Rehenburgu, kjer ne lagajo iz gozdov podrte te lepe hlode, med njimi takšne izločijo. Meni pa njih tak najboljši, kjer že sam po sebi nekaj pove. Veliko treba bilo odzeti belka, ne, najprej. In potem je že ratal precej šlank. In kako zdaj narediti iz tega eno solidno postavo, pa take velikosti. Zato sem se pač odločil in upodobil nekatere take utrinke iz življenja Guzeja. Prvi je sigurno ta najbolj, za moje pojme, inovativen. Zgodba Guzeja in ta njegova nesrečna pot je se začela s tem, ko je bil pokriven, obsojen. Tu zade ena roka, ženska roka, kaže na njegovo glavo, on je kriv. No in potem se znajde v zaporu. Tu ga vidimo skozi linco unjetega, ki se mu je zgodila huda krivica. To je povzročilo njegov poznejši revolt, upor in sovraštvo in maščevalnost. Deblo samo je bilo ponekod treba vzemati, zato je tudi tako razgibano, vendar je nekako mi uspelo dobiti take like in podobe, ki predstavljajo, tako ste vi sami gotovili, življenje Guzeja, Franca. Podoba, kakršna je, sem vsako stvar, ki se lotim zelo temeljito, najprej preštudiram, preberem, si ustvarim podobo in potem ne rabim več. Zato teh slik in skic, zato so tudi moji liki niso čist točni, ne, so plot moje same predstave in domišljije. Tako da ne kritizirati, če ni podoben, po tisti sliki, ki jo poznamo. Pač nekje se skriva, hodi okrog, tu ima palco. Nad njim je pa muza ali pa njegova ljubica, ki je bila pravzaprav njegova ljubezen in tudi neuresničena usoda. On je imel na koncu vizijo, da bi stopil vse tega, te svoje nesreče in stran poti, vendar mu ni uspelo. In konča ustreljen. In tu je vzadej tudi še njegova glava na zadnjo uro. Nekratko je to. To ima še posebno funkcijo, kak je. Ugotovil sem to med delom. Ker je ta nesrečnik, ki je potoval po teh gozdovih, ustvarjal, a pa tudi probal miriti socialni, ali pa to revščino nekako, človek, ki je doživel veliko krivico, bi bilo lahko takole, ko pride obiskovalec, položi tule k njemu roko, ne, in ga pogleda, in ko položi to roko gore, se hkrati priporoča, ne, ker on ni svetnik, ampak pač nekako se priporoči narave, komu da ne bi bil po krivici obsojen, da ga ne bi laž prizadela in mu naredila nesrečo v življenju. In to je to. Tu dajte roko in potem je vse vredno.